Tokrat bomo povedali nekaj o rastlinah, ki imajo cvetove. Preden pa začnemo o njih, se spomnimo, katere rastline nimajo cvetov. Torej, rastline, ki nimajo cvetov, nimajo ploda, nimajo semena. Te rastline so praprotnice, alge in mahovi. Na travniku spomladi pa vidite veliko rastlin, ki ima cvetove. Vendar cvetove nimajo samo rastline, rožice, ki so pisanih barv. Cvetove imajo tudi trave, ki niso pisanih barv. Najprej, če pogledamo cvetlice, ki imajo pisane in dišeče cvetove. Torej, zakaj imajo nekatere rastline pisane in dišeče cvetove, barvane cvetove, druge, kot so trave, pa ne? To je zaradi tega, ker rastline z barvanimi in dišečimi cvetovi na ta način privabijo žuželke. Žuželke pa koristijo rastlinam zato, ker jih na ta način oprašijo. Ko žuželka, bodi si metulj, čebela, čmrl in podobno, odleti iz enega cveta na drugi cvet, prenese prašnik enega cveta na drugi cvet. In ko tisti prašnik pade v pestič, oplodi rastlino. Iz teh cvetov se kasneje razvije plod, v plodu pa je seme. Torej, rastline, ki imajo pisane barvane cvetove, na ta način privabljajo žuželke, ker jih oprašujejo. Tem rastlinam pravimo žužkocvetke. Če pa rastline ne oprašujejo žuželke, temveč veter, tako da zapiha, na primer v primeru trav, vidimo tukaj, potem pa te rastline ne potrebujejo pisanih cvetov, torej energije ne vložijo v to, da bi imele lepe barvane dišeče cvetove, ker to vetru ni mar. Ko veter zapiha, opraši rastline. Tem rastlinam pravimo vetrocvetke. Nekaj primerov tudi na drevesih. To so vse rastline s semeni. Torej, iglavci imajo semena, leska, lešnik ima seme in to, se ne vem, katero sadno drevo je to, ima prav tako seme. Morda je marelica. Torej, sadno drevo je, ima plod, ima seme. Enako tudi iglavci. Če imajo seme, imajo tudi cvet. Socvetje pri iglavcih predstavljajo storži. In v storžih je seme. Leska ima cvet v obliki klobasic. Vidimo, da je vetrocvetka, zato ker nima pisanih cvetov. Torej, veter prenaša, ko zapiha, prenaša cvetni prah, vse naokrog, tudi na vaše avtomobile lahko in postane avtomobil pokrit z rumenim prahom. Sadno drevje je primer rastlin, ki jih oprašujejo žuželke, zato imajo barvene in pisane cvetove. V samem plodu pa kasneje zraste seme, recimo pri jabuki so semena peške oziroma kosti. Tiste kosti so trde, zato ker kost oziroma ovoj kosti varuje seme, ki je v notranjosti. Gledamo, kaj se bo zapisalo v zveske. Semenke so rastline, ki imajo semena. Žužkocvetke oprašujejo žuželke. To so vse rastline, ki imajo barvite cvetove. Vetrocvetke pa nimajo barvitih cvetov, oprašuje jih veter.
Oprašitev pa je prenos cvetnega prahu iz prašnikov enega cveta na pestič drugega cveta. Semena se raznašajo na različne načine, lahko z vetrom, z vodo ali živalmi. To bomo povedali pa v naslednjem posnetku.